Pogovor o. Lepo pozdravljeni. V današnji oddaji Pogovor o se nam je v studio pridružil predsednik vlade Janez Janša. Govorili bomo o epidemiji, o delu vlade, o razmerah v koaliciji in slovenskem predsedovanju svetu Evropske unije. Gospod premier Janez Janša, dobrodošli in hvala, da ste se odzvali našemu vabilu. Ja, dober dan, lepo zdrav, hvala za povabilo. Malce zamudo začenjamo, ampak tako je, ko pridejo tuji gostje in se zadeve ne zaključijo pravočasno. Ja, se opravičujem, tuji gost je nekoliko zamudil, pa novinarska konferenca je trajala nekoliko dlje časa, tako da tudi to se dogaja. Bomo pa mi za to oddajo nekoliko potegnili čez 18. uro, tako da bomo vsekakor lahko odgovorili na vsa vprašanja. Oddajo bova uživo vodili Marta Jerebič in Tanja Dominko, ki ob tej priložnosti lepo pozdravljava tudi vse poslušalke in poslušalce in tudi gledalke in gledalce na našem Facebook profilu in YouTube kanalu. Lepo pozdravljeni, gospod Janša, tudi z moje strani. Začenjamo pri epidemiji. Razmere v Sloveniji so zaskrbljujoče, številne države sprejemajo ukrepe za omejevanje epidemije. Naša severna soseda je ob bistveno boljši epidemični sliki šla v zaprtje države. Bomo temu sledili tudi mi. V preteklih dneh smo na primer slišali očitke, zakaj se ne odločite za strožje ukrepe ravno od ljudi, ki so še nedavno tega kritizirali zaprtje. Ja, res je. Pač situacija je resna povsod. Več ali manj države v okviru Evropske unije ukrepamo zelo podobno, v podobni situaciji. Avstrija je šla nekoliko dlje z tem zaprtjem. Razlage so predvsem v tem, da želi za praznike sprostiti smučarsko sezono, ne, ki predstavlja velik del dohodkov avstrijskega turizma in avstrijskega gospodarstva in je to na nek način razumljivo. Skratka, oni bodo v tem času tako imenovanega delnega lockdowna pa žrtvovali neke gospodarskih aktivnosti za to, da bodo tiste, ki so bolj pomembne, lahko, se bodo lahko odvijale v času božičnih in novoletnih praznikov. Zdaj upajmo, da jim bo uspelo. Zdaj Slovenija je podobne ukrepe imela lani. Novembra, decembra in januarja. Zdaj, kakšni so bili rezultati, veste, bili so mešani. Zdaj si ti ukrepi pač prinesejo neko relativno hitro olajšanje v epidemični situaciji, če se jih držimo. Ne. Vedno, če se ukrepov držimo, potem tudi PCT ukrepi, ki zdaj veljajo, ne, lahko bistveno pripomorejo k temu, da se situacija izboljša, samo držati se jih je potrebno. Ne. Tako da je pri nas zvanem to problem. Ne. Zdaj, nekje sem prebral neko izjavo, ki je bila sicer zapisana na pol v šali, ne, zdaj, da, mislim, da je pa izrekla, oziroma zapisala medicinska sestra, češ virusu, ki ima tak narod, ne, kot so Slovenci, se ni treba bati za svojo prihodnost. Jaz bi, to sem malo popravil, ne, da tukaj ne gre za narod, gre pa za eno manjšino, ki pa ima veliko medijskega prostora, da dela zmedo in zaradi tega smo relativno nizko precepljeni. Ne, zdaj, nismo najslabši tukaj, nismo pa seveda najboljši, niti še povprečni. In to vse pač povečuje pritisk na zdravstveni sistem, na bolnišnice in podaljšuje epidemijo. Ne. Zdaj se kaže, da se številke umirjajo, samo tudi, če ne bodo rasli in če bodo ostale na tem nivoju, nam grozi ponavljanje lanske situacije, ko smo bili dolgo časa na nekem platoju in ko je bil obremenjen tako zdravstveni sistem kot družba v celoti. Ne. Zato še enkrat poziv vsem, s tem, ko se cepimo, ne zaščitimo sam sebe, zaščitimo tudi druge, ker virus se seveda prenaša tudi preko cepljenih, vendar ne enako intenzivno in zdaj, če bi bili v tem trenutku v Sloveniji 80 ali 90 odstotkov precepljeni, vsaj ko gre za odraslo prebivalstvo, potem ne bi govorilo o zdravstvenem sistemu, ki je na robu zmogljivosti. Ne. Bi še vedno imeli ljudi, ki bi zboleli, še vedno bi imeli ljudi na intenzivi, ampak petkrat manj in to bi bilo obvladljivo. Ne. Zdaj smo pa pač na meji.
Ali razmišljate o obveznem cepljenju? Zdaj, kar se tiče cepljenja in vseh ostalih zdravstvenih ukrepov, si vladi ne domišljamo, da vemo več od stroke. Mi pač sledimo temu, kar nam svetuje stroka, znanosti zaupamo. Res je, da stroka ni samo zdravstvena, ne, je tudi šolska, je iz vseh drugih sistemov, oziroma podsistemov družbe, in je veliko krat pač treba različne predloge in priporočila uravnotežiti. Ne. Ampak ko gre pa za izrazito zdravstvene ukrepe, kot je recimo cepljenje, pa bomo ravnali tako, kot bodo pač povedali v zdravstveni stroki. Ali je nizka precepljenost pri nas povezana ravno s pretiranim dajanjem pozornosti tistim, ki nasprotujejo ukrepom? Primer, v minulem tednu je bil dajanje pozornosti tistim, ki so glasno nasprotovali samotestiranju v šolah. Ja, no, ampak ravno ta zadnji primer, ne, tega hrupa ob tem, ko je bilo uvedeno obvezno samotestiranje v šolah, prej isti ukrep peljal samo so morali to narediti doma. In ko se je to preneslo v šole, zato da je pač nadzor večji, ne, je nastalo veliko hrupa v neki manjšini, ki očitno tega prej ni izvajala, ne, doma. Sicer ni logične razlage, zakaj bi se nekdo razburil zaradi tega. Za nekega starša, ki je to prej počel, je verjetno še lažje, da to otrok naredi v šoli, redno, ne, trikrat na teden. In mediji so pač tej manjšini dajali zelo veliko prostora. Zdaj, potem, ko je pa testiranje steklo in zdaj, ko teče, se naenkrat vidi, da je problemov zelo malo, da zagotovo slovenski otroci niso bolj butasti od avstrijskih, kjer to poteka že od aprila in ni bilo nobenih težav. In tudi zdaj v Sloveniji ni težav. Je pa veliko koristi od tega, ker recimo v zadnjih dneh je bilo največ pozitivnih z preko hitrega testiranja odkritih prav v starostni skupini od 5 do 14 let. Se pravi med osnovnošolci, največji delež. Ne. In glede na to, da če se to pravočasno odkrije, se tisti, ki so pozitivni, izolirajo, ne prenašajo okužbe na starše, na stare starše predvsem. In je ta preventiva pač večja, manj ljudi zboli, manjši je pritisk na zdravstveno osebje in na zdravstvene kapacitete, kar pomeni, da se lahko zdravi tudi tiste, ki nimajo COVID-a, pa ravno tako potrebuje zdravljenje. Tudi komunikacija je pomemben vidik vsake epidemije. Vemo, da države so se z njo soočile na različne načine. Učitali so vladi spreminjanje navodil od jutra do večera, torej zjutraj nekaj, zvečer pa drugače. Če bi popravljali za nazaj, vemo tudi za vas je bila situacija nova, ampak če bi popravljali za nazaj, bi se odločili kako drugače glede komuniciranja z javnostjo? No, povejte mi eno državo, kjer so komunicirali bistveno drugače. Zdaj, dajala se je za vzor recimo Nova Zelandija, ampak samo toliko časa, dokler tam niso uvedli izrednega stanja in je vojska nadzirala izvajanje COVID ukrepov. Potem pa Zelandija naenkrat ni bila več primer za nas. Potem so svetovali Nemčijo. Ampak samo toliko časa, ne, dokler se pač ni izkazalo, da Nemčija ne samo, da izvaja podobne ukrepe, ampak da se Nemči teh ukrepov tudi več ali manj bolj držijo, kot se jih mi držimo, in da tam nemški mediji ne postavljajo na isto raven 29% zdravstvene stroke, ki je za ukrepe in za cepljenje, in 1% stroke, ki ni za cepljenje. In to prikazuje, kot da gre za uravnoteženo poročanje. Ne? To ni uravnoteženo poročanje, to je dvigovanje ekstrema na isti nivo, na katerem je pač po splošnem prepričanju znanost, ki deluje. Ne? Zdaj, če zaupamo znanosti, če ne zaupamo znanosti v primeru boja proti COVID-u, potem ni nobenih razlogov, da bi zaupali pri vseh drugih zadevah, pa večinoma tudi tisti, ki so recimo proti cepljenju. Ne, v 29% ostalih primerov znanosti zaupajo. Ne, se sicer, ne vem, ne bi, sploh ne bi bilo normalnega življenja. Ne.
Tudi družbena omrežja so eden od komunikacijskih kanalov. Ste vi svoje tvitanje dobro izkoristili? Zdaj, družbena omrežja so pač orodje. Ne? Vsako orodje lahko uporabiš v dobro ali v slabo. Z napori, ne, ki jih je vlada vlagala v komunikacijo, preko družbenih omrežij smo v veliki meri uspeli določene ukrepe vsaj predstaviti javnosti, ne, ker je včasih trajalo, da so prišli v srednje medije, tudi nacionalne. Recimo trajalo je eno leto, no, da je nacionalna televizija v svoj logo objavila nekaj, kar so ostale nacionalne televizije po Evropi objavljale že od začetka epidemije, se pravi, da se čuvamo virusa in zdaj, da se pa cepimo. Ne? Cepijo imamo že skoraj eno leto, ampak ta napis pa je v logu nacionalne televizije še len teden. Sicer pa je nivo komunikacije povsod padel zelo nizko, grožnje dobivajo ravnatelji, učitelji, zdravniki, člani vlade in njihove družine, tudi vaša družina. Kako doživljate to plat epidemije pri nas? Tega je res veliko. No. Zdaj, če bi vam prebral vse to, kar vsak dan kdo piše ali pa objavlja, ne, v smislu grožen, potem bi lahko samo to počel. Ne. Zdaj skušamo to čim bolj spregledati, ko je napadena družina, je to malo težje. Se tudi to dogaja, zdaj kolegi iz drugih evropskih držav mi pravijo, da se to dogaja tudi drugod. Ne. Razlika med tem, kar se dogaja pri nas, pa drugod je predvsem tem, da tisti, ki grozijo, drugod niso zaščiteni, pri nas so pa zaščiteni in tudi če kakšna stvar pač pride potem v postopek in do tožilstva, tam to praviloma pade. Ne? In ko se to razve, potem tisti, ki so prej še imeli neke zavore pred tem, ne, da bi tudi grozili, pač vidijo, da lahko delajo karkoli, ne bodo kaznovani in potem gre ta spirala naprej. Zdaj, verjetno se ostavlja takrat, ko bodo teh grožen deleženi tisti, ki bi morali to spiralo ustaviti, in takrat je običajno prepozno. Veliko se je pisalo o pretirani uporabi vodnega topa in solzivca, kar žal postaja stalnica tudi po drugih državah. Kako slišati te proteste in odgovoriti na nje? Naš komentator dr. Marko Pavliha je na primer opozoril na potrebo, da je ta naraščajoči pritisk v družbi treba na nek način sprostiti. Ali se na ravni Evropske unije pogovarjate tudi kaj o tem, tudi zdaj, ko vidimo te proteste v tujini? Mislim, lahko je reč, ne, nekaj treba sprostiti, to je tako kot čas, ko so govorili, nekaj treba narediti. Ne. Zdaj, to je zelo lahko reč, samo teže je pa seveda predlagati kaj. Ne. Zdaj, jaz mislim, da je popolnoma jasno, da edina sprostitev bo možna, ko se bomo COVID-a znebil, ne, do takšne mere, da ne bo obremenjeval zdravstvenega sistema preko nekih normalnih zmogljivosti. Takrat se bomo lahko sprostili in ob nekem minimalnem upoštevanju teh zaščitnih ukrepov več ali manj živeli normalno. Dokler pa tega ne bo, pa se to pač enostavno ne bo dalo. Ne. Zdaj tukaj sta pa važne dve stvari. Prvič, to prikazovanje, kako je družba razcepljena na tiste, ki se hoče cepiti, pa na tiste, ki se noče cepiti, ne, včasih pol preraste na nek način v konflikt in spopad, ne? Kot da bi bili en družbo sovražniki ali pa nasprotniki, ne? In ob tem se pozablja, da je sovražnik oziroma nasprotnik virus. Ne? In ta ogroža vse. Ne? Ta ogroža vse, ni ne diskriminira ne po spolu, ne po rasi, ne po političnem prepričanju. In pač perspektiva mora biti v tem smislu, da se borimo proti COVID-u, ne drug proti drugemu. Je pa seveda res, da neka manjšina bo vedno proti. Ne, sej. To ni samo pri nas, je pač povsod. Takšni pač smo očitno, ne, človeška rasa. Je pa velika razlika, no. Recimo, če nekdo, ki organizira neke proticepilske proteste, ne, potem sebe v osrednjih poročilih na nacionalni televiziji zagleda kot prvo novico,
in je glavna zvezda in je 10 minut o tem, mislim, kdo ne bi še enkrat tega naredil, ne? V tej situaciji. Pa bo naslednjo sredo še enkrat organiziral in potem naslednjo sredo še enkrat, zato ker pač vidi, ne vem, kakšno priložnost, ustanovi stranko in vidi koristi v tem in je vse bolj radikalen. Ne? In to se je pri nas dogajalo 3 oziroma 4 tedne. Ne? In takrat je bil nažalost uporabljen vodni top, kar vsi obžalujemo, ker uporaba kakšnih koli nasilnih sredstev mora biti vedno skrajna možnost. Ampak šele potem, no, ko so te stvari izginile kot prva novica, ne, se je tudi ta vnema porazgubila in nikoli več ni bilo 10 000 ljudi na takšnih protestih. Ne le nekateri posamezniki in nekateri mediji, tudi pomembne institucije, kot je Ustavno sodišče, se zdi, kot da ne razumejo resnosti razmer. Je tudi vas presenetila tako nizka homogenost, tako nizka enotnost? Mene je presenetilo to, da pač nekatere državne institucije, Ustavno sodišče ste že omenili, ne gre za celo, gre pa za večino na tem Ustavnem sodišču, pa Vrhovno sodišče, ki je v neki povsem nerazumljivi odločitvi ugotovilo, da se kršenje enega od ključnih zaščitnih ukrepov pač ne da sankcionirati. Ne? Zdaj, če se nekaj ne da sankcionirati, potem vseeno imaš ukrep kot obvezen ali kot priporočilo, bo isto. Ne? Tisti, ki se zavedajo pomena, bodo to spoštovali. Tisti, ki me vseeno pač ne bodo. Ne? Sankcija zato, ker pač človeška družba ni idealna. Vrhovno sodišče je v neki tesni odločitvi naredilo veliko škode, no, ker se je pol to na nek način razlagalo kot, ok, sej, če ni sankcija, če ne nosiš maske, potem to za druge stvari ni pravne podlage in te razlage so šle zelo daleč. Potem je tukaj, šokantno škodljivo početje informacijske pooblaščenke, ki je toliko časa zavirala uveljavitev aplikacije, ki bi te lahko opozorila na to, da si bil v rizičnem stiku, ne, da na koncu ni bilo nič iz tega, ne, in so celo nekateri politiki ali političarke sejali dvom v to, češ, da bo pa nekdo jih zasledoval za takšno aplikacijo. Zdaj, vlada je povedala že lani poleti, ne, da pred lanskim jesenskim valom nas lahko reši samo cepivo, za katerega ni bilo kaj veliko možnosti, da ga dobil, ali pa obvezna elektronska aplikacija, ki te bo opozarjala, ne, če boš v rizičnem stiku, pa se bomo vsi lahko svobodno gibali, ne, in bomo vedeli, kdaj je stvar nevarna. Bile so dolge debate v parlamentu, predlogi, amandmaji, ne, na koncu smo dobili pol prostovoljno aplikacijo, ki jo je naložilo manj kot 20% ljudi in to pač pol ne deluje. Ne. Skratka, inštrumente smo imeli, pa zaradi nagajanja pač teh institucij jih nismo mogli uporabiti. Zdaj, včasih se je zdelo, kot da tisti, ki so tukaj nagajali, mislijo, da ima virus več človekovih pravic kot človek v Sloveniji. Ne? In je to popolnoma nerazumljivo. Ne? Poslušate oddajo Pogovor o. Naš gost je predsednik vlade Janez Janša. V nadaljevanju bomo spregovorili o aktualnem delu vlade in odnosih v koaliciji. Minister za gospodarstvo Zdravko Počivalšek je pred dnevi dejal, da bi morebitno vnovično zaprtje države povzročilo njen bankrot. Ta beseda bankrot se pojavlja tudi na plakatu ene od opozicijskih strank, kjer beremo, enkrat smo Slovenijo že rešili pred bankrotom. Gospod Janša, kakšno je torej finančno stanje Slovenije? No, najprej ne povem, da Slovenije pred bankrotom ni rešila vlada Alenke Bratušek. Ampak tista naša vlada, ki je bila prej, ki je morala sprejeti ZUJF, ne, s katerim smo morali drastično omejiti javno porabo za skoraj 1 milijardo evrov in smo zato plačali tudi visoko politično ceno, ne, tudi padec vlade. Bilo splošno nezadovoljstvo, ampak tisti ukrep je rešil Slovenijo pred bankrotom. Alenka Bratušek je pred bankrotom rešila v glavnem Faktor in Probanko, 2 tajkunski banki, ne, v katere je šlo na stotine milijonov potem dolgoplačevalskega denarja. Ne. Tudi druge banke z krediti iz razno raznih virov.
In do ljudi ni prišlo nič, ne, razen dolgov. Ne. Za razliko od tega, kako smo mi ravnali v tej covidni situaciji, ko smo blažili posledice na ta način, da so denar dobili ljudje. Tako da javno finančno stanje Slovenije v tem trenutku ne, še nikoli ni bilo boljše. Ne, v smislu rejtingu, ki jih imamo na mednarodnih finančnih trgih, v smislu tega, da smo prvič v zgodovini izdali obveznico po negativni obrestni meri, da smo prvič izdali obveznico za 60 let, kar pomeni, da tisti, ki denar posoja, verjame v Slovenijo, ne, da bo obstajala tudi čez 60 let, ne, da bomo lahko ta dolg vračali. Negativno obrestno mero pomeni pa to, da smo dobili več denarja, kot ga bomo vrnili. Zdaj, če mene vprašate, je to stanje normalno, moram reči, da ni. Ne? Da v svetovni ekonomiji je nekaj narobe, da je to možno, ampak za Slovenijo je to dobro v tem trenutku. Ne? In imamo v letošnjem letu napovedano gospodarsko rast in kot kaže, bomo dosegli, razen če je bilo neke zelo dramatične COVID situacije v zadnjem mesecu, ki nam bo vrnila oziroma nadomestila padec iz lanskega leta. Ne, še nikoli nismo zagotovili tok denarja za investicije. Prav, što ni občine v Sloveniji, kjer ne bi odobrili projektu ali pa kjer so se že začele graditi stvari, na katere se je prej čakali leta oziroma desetletja. Ne. Včeraj je bila cela vlada v najmanj razviti slovenski regiji, v Prekmurju in v bistvu, ko smo pogledali te projekte, ki se zdaj odvijajo ali pa to, kar se je odvilo v zadnjih desetih letih, ne, v bistvu se zdaj dela več, kot se je prej desetih letih, ne, v letu in pol. Tudi zaradi tega, ker na desetine milijonov evrov vsako leto ne gredo več na Metelkovo 6 za razne tako imenovane nevladne organizacije, od katerih nihče ne zna našteti nobenega prispevka, ne, k nacionalnemu razvoju, ampak gredo za šole, vrtce, ceste, vodovode, domove za ostarele, za vse tisto, kar pač ljudje potrebujejo. Ne. Ko ravno omenjate te vladne obiske regiji, ob tem opravite več 100 srečanj, tudi župani pohvalijo pozornost te vlade do lokalnega okolja. Glede na to, da številke govorijo o stalnem priseljevanju v prestolnico, pomankanju stanovanj, ogromni dnevni mobilnosti in s tem prometni gneči, kakšna je tu vaša vizija, center, periferija? Nekaj ste že omenili. Zdaj, eden od osrednjih ciljev te koalicije je decentralizacija. Ne. Veliko problemov, ki jih Slovenija ima, izvira iz tega, da je preveč centralizirano. In teh problemov zaradi centralizacije nima samo okolica, ki je deprivilegirana zato, ker grejo tokovi tudi denarni v center, ampak ima problem je tudi center, ne, ki se duši v prometu, ne, sej v prometnih konicah, ne sem, da ne moreš normalen času priti Ljubljano, tudi mimo Ljubljane ne moreš. Ne. Kljub temu se je v zadnjih desetih letih večino stanovanj iz državnih sredstev, recimo preko stanovanjskih skladov, gradilo v Ljubljani, ne, kjer so zemljišča in stanovanja še enkrat dražje kot na periferiji in čeprav se Ljubljano duši v prometu. Mi skušamo te trende obrniti in obiski vlade po slovenskih regijah in tem mandatu, čeprav je bistveno skrajšan, bomo obiskali vse regije, so namenjeni temu, ne, da ta razvojni zagon ne, prinesemo tudi krajem izven Ljubljane. Tako ne želimo, mislim, Ljubljana je prestolnica Slovenije, zasluži svojo pozornost, ne zasluži si pa dodatnih privilegijev glede na to, da je nadpovprečno, ne, evropsko razvita in da je velik del te razvitosti ni rezultat tega, da bi v Ljubljani živeli bolj pridni, pa mrljivi, pa bolj pametni ljudje, ampak izhaja iz tega, da so bili vsi tokovi obrnjeni v center in zaradi tega tudi izhodišne možnosti za uspeh v življenju v Sloveniji
v tem času še vedno niso enake. Ni vseeno, ali se rodiš v Ljubljani, ali se rodiš na Goričkem, v Burkinih, suhi krajini, kjerkoli. Ne, tukaj je pravzaprav vse na dosegu roke, zgrajeno že zdavnaj, z skupnim denarjem veliko, ne, ponekod pa se še pogovarjajo o tem, kdaj bodo dobili priključek na zdravo pitno vodo, čeprav se je ta pravica zapisala celo v ustavo, ampak s tem, ko se je to zapisalo v ustavo, ni bil noben priključek še narejen. Ne. Eno so lepe besede, drugo so pa konkretni projekti, no, in ti se odvijajo zdaj. Vloženih je bilo kar nekaj interpelacij, seveda je za vsako vlado pravzaprav to je neizogibna situacija. Dva ministra sta jo v minulih dneh prestala, Simona Kustec in Marjan Dikaučič. Ni šlo prav z lahkoto, glede na manjšinsko vlado, tudi to pričakovano. Pa me zanima, gospod premier, ali vsi ministri uživajo vašo podporo? Sej, drugače ne more biti, ne? Dokler so ministri, morajo uživati pač mojo podporo, zdaj, kar se tiče interpelacij. Mislim, da jih je bilo 10 vloženih. Ne? Od marca lani, ko smo ob začetku, ko je bila razglašena epidemija, prevzeli mandat. Zdaj, pogledajte v katerokoli drugo državo na svetu v tem času. Ne? Interpelacije so bile zelo redke. Ne? V kriznem času. Ne. Tukaj pa je, mislim, da je bil postavljen rekord. Dvomim, da je bilo še kadarkoli doslej v zgodovini Slovenije toliko interpelacij v tako kratkem času. Ne, pa tudi, če ne bilo epidemija. Ne. To običajno kaže na pomankanje vizije pa programa tistih, ki interpelacije vlagajo. Ne. Ker zato rabiš 10 podpisov, pa eno stran teksta, pa se interpelacije vloži. Je to legitimen instrument, sem jaz mislim, da je moral vseeno tisti, ki delajo zgolj to, samo to, no, malo razmisli tudi o bumerang efektu. Ne. Jaz dvomim, če sistem pridobiš kakršnega koli voljivca, ne, še posebej v tej situaciji, ko so člani vlade obremenjeni z rednim delom, ne, kjer dejansko skušamo premakniti neke stvari in gledam to, da je veliko sredstev, je tudi dela bistveno več. Obremenjeni so z vodenjem svetov Evropske unije. Mi imamo komaj sklepčno vlado vsako leto, ker je toliko ministrov in ministric v Bruslu, ki rešuje težave drugih. In seveda v času, ko je do konca mandata do rednih volitev zgolj še nekaj mesecev, ne, je jasno, da vlaganje interpelacij nima nobenega haska. Ne, da je zgolj utrujenje vlade, da ne bi delala koristnih stvari. Ministru Andreju Vizjaku je podporo odrekla koalicijska partnerica NSI, tudi pri Dikaučiču ni podprla, se pravi, je podprla pravzaprav na nek način, ker se je vzdržala ali pa ni bilo, kako pa ste je to odmevalo znotraj vlade? Zdaj, interpelacija po slovenski ustavi inštrument, ki če tisti, ki ga uporabi, hoče, da uspe, ne mora dobiti absolutno večino, večinsko podporo za interpelacijo v državnem zboru. Ne. Tako da, ali se kdo vzdrži, ali glasuje proti, to z tega vidika popolnoma nepomembno. Ne. In tudi doslej nikoli zgolj primerjene števila za pa proti ni igral nobene vloge, ker pač vsi to vedo, poslanci vsi to vedo in zaradi tega je zgolj pomembno to pač, da tisti, ki vloži interpelacijo, ne dobi absolutne večine, ko gre za interes vladne strani. Zdaj drugo je estetski vidik, ne, cele situacije. Ampak tukaj imajo vse koalicijske partnerice svobodo znotraj koalicijske pogodbe, ki zelo jasno pravi, da pač je kršitev koalicijske pogodbe zgolj to, če je kakšna koalicijska partnerica podpre interpelacijo. Ne. Vse ostalo je pač svobodna politična odločitev in tehtanje, kaj komu koristi ali pa škodi pri ravnanju. Ne. Dočim pa, če bi katerakoli stranka, ki je v koaliciji podprla interpelacijo zoper kateregakoli ministra koalicijske vlade, je to
kršitev koalicijske pogodbe, ki pomeni, da takšna stranka s tem tudi izstopi iz koalicije. Prej smo že govorili o finančnem stanju države. Slovenija ima občutno večji javni dolg in primankljaj. Če zmagate na naslednjih volitvah, kakšen bo ta mandat z vidika financ? Vsi naši mandati so bili z vidika financ dobri za ljudi in za gospodarstvo. Zdaj, kar se tiče zadolženosti, Slovenija se je v času COVID-a, in to je čas našega mandata, zadolžila 20% manj, kot je povprečje v Evropski uniji. Tako da to še zdaleč ni nikak dodaten problem. Problem bi seveda bil, če bi ta denar šel tajkunskim bankam, ne? Tako kot leta 2013. Ampak je šel ljudem in gospodarstvu, ohranili smo delovna mesta. V preteklem tednu je Slovenija dosegla najvišjo zaposlenost v zgodovini. Ne. Še nikoli toliko ljudi ni bilo zaposlenih v Sloveniji kot trenutno, kar pomeni, da ne samo več kot 900 tisoč ljudi, ki dela, ustvarja blaginjo zase, ne, ampak prispeva tudi v skupno blagajno, ker vsak je zaposlen, kot veste, plačuje davke in dajatve, če dobiš plačo, tudi troši, se pravi, plačuješ davek na dodano vrednost. In če si zaposlen, potem ne dobiš socialne podpore, se pravi, je toliko manj potrebno zbirati za socialne transfere. In situacija takšna, kot je zdaj, je z javnofinančnega vidika izjemno ugodna. Izjemno ugodna, zato lahko tudi toliko investiramo in se lahko gradijo stvari, ki jih prej nismo, in rešujemo probleme, ki imajo brado tudi po 20 let, kot je recimo dolgotrajna oskrba, ne, ker je bilo 126 različic zakonov napisanih, pa noben ni prišel do parlamenta. Ne. Danes prvič državni zbor v tretjem branju obravnava ta zakon, ki je dejansko težak, ali pa bo težak čez 5 let 700 milijonov evrov, ampak ta denar bo šel za tiste, ki so ga ustvarjali, za tiste, ki zaslužijo pač to skrb, in to nekatere skrbi, ne? Ker to pomeni, da teh milijonov, ker ko bo enkrat ta zakon sprejet, ga bo zelo težko, ne? Kakorkoli razmontirati, ne glede na to, kakšna bo večina v naslednjem parlamentu. To seveda pomeni, da ne bo možno več na desetine milijonov dajati za njihove nevladnike na Metelkovo 6, ki potem kolesarijo in zganijo kampanjo za njih. Ne. Je pa zanimivo, da ta rekordno nizka brezposelnost, o kateri govorite, ki je dejstvo, ne odmeva toliko v javnosti pravzaprav. Ja, seveda, ker pač ni to prva novica. Ne. V srednjih medijih je vedno prva novica slaba novica. Ne. Jaz v mandatu te vlade še nikoli nisem. Se nijem časa gledati televizija, oddaleč malo to spremljam preko na omrežjih. Ampak se ne spomnim, da bi bila kadarkoli dobra novica prva novica na nacionalni televiziji ali pa na Pop TV. Vedno je prva novica slaba novica ali protesti ali nezadovoljstvo s kakšnimi COVID ukrepi. Strateško dobre novice, kot je ta recimo, se običajno zakrijejo v eno vrstično sporočilo, ki ljudem nič ne pomeni. Gospodarska zbornica sicer opozarja, da brezposelne osebe, te razpoložljive brezposelne osebe, ne morejo ponuditi več toliko potencijala in to ustvarja visoke plačne pritiske. Zvišanjem minimalne plače se ustvarja večji krog ljudi z nizkimi dohodki. Kje so možne rešitve? Zdaj, administrativno popravljanje minimalne plače in tekmovanje v tem, ne, kdo bo bolj dvignil minimalno plačo, je nesmiselno, ne, zato ker dejansko, kot ste prebrali, ne, ustvarja pritiske, ki uničuje delovna mesta. Moramo vedeti, da pač nimamo vsi Slovenije univerzitetne izobrazbe, ali pa poklica, ki bi nam omogočil, da delamo v nekih firmah z visoko dodano vrednostjo. Ne? Tako da je treba poskrbeti za to, da delo dobijo tudi tisti, ki nimajo dokončane osnovne šole, ki so se nečesa priučili in tako naprej. Se pravi, rabimo tudi takšna delovna mesta. Ampak takšnih delovnih mest ne bo. Če se bo tekmovalo v nekem demagoškem dvigovanju minimalne plače, kar se je dogajalo v prvi polovici mandata vlade Marjana Šarca,
In kar se je moralo zdaj, ker je bil pa zakon sprejet, uveljaviti, in je to ogrozilo del slovenske industrije. Slovenija ima itak sistem socialnih transferov, kjer nekdo, ki je pač pod nekim pragom, dobi dodatke, ne, in je bistveno boljše, da iz skupnih sredstev nekomu solidarnostno prispevamo pač en del dohodka, ostalo pa sam zasluži, ne, ker alternativa je samo, da je cel potem na socialnih transferih, če se takšna delovna mesta uničijo. Res pa je tudi, no, tudi to je treba povedati, da so pa panoge in podjetja v Sloveniji, kjer bi lahko lastniki in menedžeri dali višje plače, pa ne, imajo včasih nekoliko preškrto roko. In samo običajno na dolgi rok se to ne obnese, ne, ker potem ti ljudje gredo delati drugam in takšne firme nazadujejo. Trg slejko prej pa zadeve uravna. In pameten podjetnik se zaveda, da je eno največjih bogastev v podjetju to, da ima delavce, ki so dobro plačani, ki so zadovoljni, ki se trudijo za boljši rezultat, in od tega imajo vsi več. Če za trenutek pogledamo naprej, s kom konkretno na levi sredini, ki je zdaj v opoziciji, ali nasploh strankami, ki še niso v parlamentu, bi šli v koalicijo? Z nekom, ki ni v parlamentu, je težko iti, ne, v koalicijo. Zdaj, Slovenska demokratska stranka ima že 20 let načelni pristop, da ne izključuje nikogar. Ne. Tudi tistih, ne, ki nas v prejšnjem mandatu najbolj pluvajo ali pa nam jemljajo mandate, recimo. Tudi s takšnimi smo sklepali koalicije, ne, kot veste. Res pa je, da je v Sloveniji, recimo, ne od nekdaj, no, ampak zadnje tri mandate, nek resen program glede prihodnosti pri nekaterih strankah nadomestilo izključevanje. Ne. Zdaj, ko v predvolilnih nastopih, ne, govori o tem, kaj bodo počeli po volitvah, govori o tem, s kom ne bodo sodelovali. Zdaj, to je popolnoma pač obrnjena situacija, obrnjena na glavo. Zdaj, ta zadrtost je ne samo socialni ali politični problem, tudi razvojni problem Slovenije, ker pač, če imaš tak negativen pristop, ta onemogoča, da se v danem trenutku se stavijo najbolj produktivne kombinacije za izvršno oblast. Recimo, mi smo leta 2004, ko je Slovenska demokratska stranka, rekel, zelo prepričljivo zmagala na volitvah, smo takrat ponudili sodelovanje vsem. Pogajali smo se tudi s socialnimi demokrati, takrat je predsednik Borut Pahor. Sedeli smo za mizo v poslanski skupini in se pogovarjali, bilo možno sodelovanje, ne? Ampak istočasno so trije njegovi poslanci, mislim, da pa je kolo vodila gospa Breda Pečan, pred vrati te iste sejne sobe so že dajali izjave novinarjem, da če se bo predsednik Pahor zmenil za koalicijo z SDS-om, bodo oni izstopili iz stranke. In ni bilo nič potem, recimo, z tem sodelovanjem, čeprav smo koalicijo ponudili vsem. Zdaj, to je bilo leta 2004. Ne? Zdaj, človek bi pričakoval, da se bo po 15 letih situacija bistveno popravila, pa moram reči, da pri nekaterih strankah se ni, pri nekaterih strankah pa se je. Ne? Sej končno to koalicijo smo sestavili z stranko Modernega centra in z Desusom, ki sta bila prej, obe stranki sta bili prej v neki drugi koaliciji. In marca lanskega leta so se ti stranki pač odločili za drugačno politiko in za državotvornost. In mislim, da bo slovenska zgodovina to beležila, ne, in pomnila kot nek obrat v političnem ravnanju, ker se je treba zavedati, da če bi šli marca lani v volilno kampanjo za predčasne volitve, potem se nihče ne bi resno ukvarjal z epidemijo, skladišča so bila prazna in verjetno bi Slovenija imela predvsej hujšo situacijo takrat kot severna Italija. Ne.
Računate, da boste mandat izpeljali do konca in bodo volitve potem 24. aprila? Zdaj, ta datum je napovedal predsednik države, mi z njim nimamo težav. Mandat bi veljalo izpeljati do konca, ne, ker predstavljate si, da zdaj vlada pade in gremo na predčasne volitve. Tam po novem letu in imamo kampanjo sredi te COVID situacije. Zadeva ne bila tako dramatična, kot bi bila lani, ker smo pač vseeno bolje pripravljeni in imamo delujočo vlado, ki bi pač funkcionirala na tem polju tudi v tem primeru. Ampak vseeno, ne, volilna kampanja prinese svoj način obnašanja in to zagotovo COVID situaciji ne pokoristilo. Slovenija pa še dober mesec predseduje svetu Evropske unije. Evropska unija nima enotne migracijske politike. Kakšne premike ste na tem področju dosegli v času slovenskega predsedovanja? Morda tudi komentar na aktualno dogajanje na polsko-beloruski meji. No, zaenkrat je enotno stališče 27 držav članic Evropske unije do migrantskega vala iz Afganistana. V političnem smislu, pa vredno tudi v strateškem smislu, največji uspeh slovenskega predsedovanja. Če se spomnite, kakšen kaos je v Evropski uniji po vojni v Siriji leta 2015, ne, ko je tudi čez Slovenijo šlo dnevno po 10-15 tisoč ilegalnih migrantov, med njimi je bilo zelo malo beguncev. In med tem, da smo zdaj uspeli poleti po tem debaklu v Afganistanu, ne, kljub velikim težavam pa obtožbam na začetku uskladiti enotno stališče vseh 27 držav članic, tudi tisti, ki so nas najprej kritizirali, recimo Luksemburga, v katerem smo rekli, tokrat ne bo nobenih humanitarnih koridorjev do Evrope. Pomagali bomo beguncem doma v sosednjih državah, pomagali bomo tistim, ki so nam pomagali v času NATO misije v Afganistanu, ampak ne bo nobenega welcome, nobenih koridorjev, torej ne prihajate. Ne? In to sporočilo je bilo, glede na to, da je bilo enotno, je bilo tako močno, da tega vala praktično ni bilo. Ne? Lahko bi pa bil, ne? Lahko bi pa bil, glede na situacijo, ki je v Afganistanu pač nastala. Zaenkrat je to daleč največji politični uspeh slovenskega predsedovanja, ki pa doma seveda ni odmeval, ker se je poročalo sem na začetku, dokler so nas nekateri kritizirali, recimo predsednik Evropskega parlamenta, ko smo ta predlog dali, ko je bil pa predlog usklajen, natančno takšen, ne? Kot smo ga dali, pa to v Sloveniji pač ni ravno odmevalo. Zdaj tudi bistveno drugačna reakcija Evropske komisije pa Evropskega sveta do te migrantske krize na polsko-beloruski meji, o kateri so veliko govorila tudi zdaj z polskim predsednikom vlade, ki je ravno odšel iz Slovenije, je bistveno boljše kot leta 2015. Ne? Recimo odločna akcija Evrope do letalskih družb, ki so vozile ilegalne migrante v Belorusijo, je pač preprečila nadaljne polete in danes jih praktično ni. Poljska je sama zelo veliko naredila na tem, ampak brez pomoči Evropske unije seveda to ne bi uspelo in Evropska unija bila tukaj popolnoma enotna ponovno. Ne, rekli smo, glejte, če boste še vozili in ustvarjali pritisk in izkoriščali nesrečo ljudi za politične cilje, potem bomo zaprli nebo nad Evropsko unijo za vašo letalsko družbo. In to je delovalo. Ne? 5 let nazaj bilo nekaj takega, ne, uskladiti nepredstavljivo. Ne? Zdaj se je pač dalo. In to so tudi močna sporočila do vseh prihodnih potencialnih migrantskih valov, ker daleč največje povabilo, ne, komorkoli ne pride v Evropo, je to, da če vidijo, da jih pač nekdo vabi. Ne. In to je teda dvakrat slabo, poleg dejstva, da Evropa nima prostora za vse, ki bi želeli v Evropo. Ne.
s tem, ko mladi prihajajo v Evropo, ne, in odhajajo iz vlastnih držav, tudi osiromašijo tiste države. Ne. Običajno pač se na te poti ne podajo tisti, ki so najmanj pogumni, ampak obratno. Ne. So tudi kriminalni elementi in tako naprej, ampak večina tega migranskega pritiska so pač mladi zdravi ljudje, ki si upajo, ne, in iščejo, hočejo poiskati srečo tudi drugod in tega jim ne moramo zameriti. Je pa seveda bilo pa bistveno bolje in za nas in za njih, ne, če jim pomagamo, da si doma ustvarjajo srečo. In Evropa plačuje preko tako imenovane razvojne pomoči milijarde evrov, ki pa zaenkrat glavne pride še v prave roke, tudi zaradi tega, ker imamo samo tako imenovano mehko moč. Ne. Če hočeš, da bo humanitarna pomoč ali pa razvojna pomoč delovala, potem moraš ti najprej v nekem okolju ustvariti varnost. Ne. Se pravi, ljudje ne smejo biti ogroženi, ne sme jih nihče napadati ali pa izsiljevati ali jim jemati hrano, posiljevati in tako naprej. In to Evropa še čaka. Ne. Zaradi tega, recimo, Slovenija zagovarja ta strateški kompas, kot se temu pravi, Evropske unije, ker se predvideva tudi oblikovanje nekih skupnih varnostnih sil ali pa vojaških sil Evropske unije, zato da se bo lahko pomagalo državam, ki so praktično propadle, da bodo ljudje lahko normalno živeli in šele potem je možna ta razvojna pomoč in tako naprej. In če vse to zračunamo trenutno, ne, koliko denarja prispevamo v okviru Evropske unije za vse te razne programe, v bistvu ne rabimo nobenih dodatnih sredstev, ne. Rabimo jih samo prav uporabiti. V zadnjem času v države Evropske unije različno razumejo temeljne vrednote, naprimer vladavino prava. Veliko se govori in velikokrat omenjen ta pojem. Tudi do finančnega izsiljevanja prihaja. Kako komentirate to dogajanje, to različno pojmovanje vladavine prava? No, vi so se dobro postavili vprašanja. Ne. Dejansko gre za različno pojmovanje vladavine prava. Zdaj, nekaj tednov nazaj smo bili izjemno presenečeni, ne, ko smo bili pač nekaj razpravi in smo iskali zapisano definicijo, kaj je to vladavina prava. In smo odkrili, da ima recimo Beneška komisija, ki jo tudi Evropska unija priznava kot neko strokovno avtoriteto v zvezi z vladavino prava, definicijo, ki je prava, ki je popolna, ki je takšna, kot je bila, kot smo recimo mi stopali Evropsko unijo. Dočim ima Evropska komisija definicijo, ki je čist nekaj drugega. Ne? Je prilagojena nekem jeziku tako imenovane politične korektnosti, kjer je kar naenkrat zraven vnešeno vse živo, kar nikoli ni bila definicija vladavine prava. Pravzaprav je to neka politična definicija, ki omogoča, da stlačiš ta okvir, kar hočeš. Ne. In tukaj je glavni problem. Ne. Zdaj, ker če ti nimaš jasne definicije nečesa, potem ti lahko katerokoli državo pol obtožiš, da ne spoštuje vladavine prava. Ne. Potem ti ta država, recimo Poljska, dokaže, da ima natančno enak zakon kot Španija. Pa se celo zgodi, da Evropsko sodišče pol upravi, da Španija ta zakon sprejela že zdavno in zato je v redu, ne? Poljska ga pa hoče sprejeti zdaj, pa ni v redu. Zdaj, ko pridemo v to situacijo, je to pač očitno uporaba dvojnih meril in to je v tem trenutku nekaj, kar bolj ogrožuje Evropsko unijo od migrantskega vala. Debata se je zdaj začela, no? Lani pravzaprav, ne? Z tem paketom za okrevanje. Preprečili smo, da bi v evropski mehanizem prišla definicija nadzora nad tako imenovano vladavino prava, ki bi na koncu imela politično glasovanje o tem v svetu ali v Evropskem parlamentu, ali nekdo krši zakon oziroma pravo ali ne.
Zdaj, če politične evropske institucije so pač politične institucije, ne? Evropski parlament volimo, tam so različne koalicije, različne večine. Zdaj, če pristanemo na to, da bo Evropski parlament glasoval o tem, ali neka država krši vladavino prava ali ne, potem bo to vedno politična odločitev. Ne? Na koncu mora to biti neko sodišče, ne? Kolikor je možno neodvisno. Ne? Evropsko sodišče ni idealno, ne? Kot smo videli v tem primeru prej, ampak je še vedno to sodna institucija, ni politična institucija. No? In dosegli smo to, da na koncu je pač odločitev v rokah sodišča. Vendar pa Evropski parlament ali pa recimo temu večina v Evropskem parlamentu tega še ni prebolela. Ne? Oni so hoteli, da Evropski parlament in komisija in svet odločijo o tem, kaj je pravo in kaj ni pravo. Ne? To bi zelo približalo Evropsko unijo nekdanji Jugoslaviji, ker je centralni komite na koncu odločil, ne? Kaj je vladavina prava. Zdaj smo to preprečili, ampak kot že rečeno, bolečina nekaterih je velika. In ta debata gre naprej. Je pa vseeno, no, se odprla in je bolje, kot je bilo še na 5 let nazaj, ko je nekdo rekel, da vi napravo so vsi zmrzali in so mislili, da je to nekaj, kar je samo po sebi umevno. In na koncu pa smo ugotovili, da ko gre za Francijo ali pa Nemčijo, je vladavina prava nekaj. Ko gre za Poljsko, je pa nekaj drugega, ne? Ali pa tudi, ko gre za Slovenijo. Ne? Zdaj, recimo, če Evropska komisija sproži kak infringement oziroma postopek proti Sloveniji, ker pač nekega zakon nismo pravočasno sprejeli, ali pa ne vem, ker je bila policijska preiskava na banki Slovenije, potem se to v Sloveniji prikazuje kot strašanski škandal, ne? Ali pa politiku se je govorilo, da bo tak postopek sprožen, ker nismo pravočasno imenovali teh 2 delegiranih tožilcev, ne, je to v Sloveniji odmevalo, kot da je bilo konc sveta. Ne. Pa teh postopkov proti Sloveniji nekaj. Veste, koliko postopkov je proti Nemčiji? Več kot 300. Proti Franciji mislim, da še več. Ne, pa to pač nikogar ne skrbi. Prepustijo to pač proceduri in sodnim linom in tako kot se na koncu odloči, tako pač je. Ne. Nihče ne izhaja iz stališča, da pa je Brusel Božje kraljestvo, ker so nezmotljivi in da vse, kar rečejo, je pa čisto zlato. Ne, kot se je izkazalo v tisočih primerih, ki jih je recimo Evropska komisija zgubila, ne, v različnih postopkih, so tam ravno tako zmotljivi kot kjerkoli drugi. To, da je Evropski parlament politična institucija, se lepo kaže tudi s to misijo Evropskega parlamenta v Sloveniji. Kako morda gledate še na to razpravo na kratko? No, prvič je pač to, kako so nekateri člani te misije, pa tudi nekateri sogovorniki na slovenski strani obravnavali ta obisk, žaljiv do Slovenije, ne? Ali pa vsi ti pozivi, ne, kako bi, kdo bi se moral tja hoditi na zagovor. Ne. Si predstavljate, da prije taka misija v Berlin pa skuša zaslišati nemško kanclerko. Ali pa da pride v Pariz pa hoče zaslišati francoskega predsednika. Se jih niti iz letališča ne bi spustili. A ne. Pri nas je bilo pa to, ne vem, razglašeno, kot da gre za nek obisk pač nezmotljivih, ne. Zdaj, Evropski parlament je politična institucija, v tem odboru pa v tej misiji so bili ljudje iz pač različnih strank, imeli so različna stališča. Problem je, ker pač pol na koncu tisti, ki ima večino, ne, in levica, vključno z ekstremno levico, ima v tem Evropskem parlamentu trdno večino, ne, kakorkoli to obračaš. Na koncu se pač nekaj izglasuje, tako kot v slovenskem parlamentu, in v Bruslju vsi vedo, da je to pač neka politična odločitev. Pri nas pa se to prikazuje, kot da je to odločitev nezmotljivih, ki jo je treba vzeti, bom rekel, kot Božjo besedo. Slovenija je v času predsedovanja Evropske unije gostila enega največjih političnih dogodkov v svoji zgodovini, vrh Evropska unija Zahodni Balkan. Je, glede na precej pestro dogajanje na Balkanu v zadnjih tednih, prispeval k umiritvi razmer? Kakšna je vaša ocena, zdaj morda tudi malce z te časovne distance že?
Ja, približno to, kot je pač ta kozarec, ne, ali je na pol poln ali je na pol prazen. Mi smo imeli dva cilja na tem vrhu. Prvič, da vrnemo besedo širitev, ne, in članstvo Evropske unije nazaj v resolucijo in politični diskurs, ker v zadnjih 10 letih je izginila. Ne. Ni se več govorilo o tem, da imajo države Zahodnega Balkana perspektivo članstva Evropske unije, ampak se je govorilo, da imajo evropsko perspektivo. Zdaj evropsko perspektivo imajo odnekdaj, ker so vse te države na ozemlju Evrope, ne, evropskega kontinenta. Oni so evropske, ne, niso pa evropska perspektiva ni isto kot članstvo v Evropski uniji. Zdaj to smo uspeli, ta besednjak, ta novorek smo uspeli popraviti. Čeprav je bila dolga razprava o tem in dolge noči, ne, usklajevanja. Nismo pa uspeli spraviti časovnega okvira v soglasno sprejeto resolucijo, ker to je, tukaj je pač potreben konsens vseh. Mi smo predlagali, da je ta perspektiva članstva v Evropski uniji uresničena v naslednjih 10 letih, ne, in da se postavijo zelo jasni cilji po letih za vsako državo. Zato ni bilo soglasja, tudi nismo pričakovali, da bo. Smo pa to dali zelo jasno na mizo in tega dejstva se zdaj ne da več ignorirati. Ne, ne da se več izogibati v bistvu problema. No. Zdaj, koliko je situacija zdaj boljša po tem srečanju ali ne, zdaj na licu mesta se tam ni prav nič spremenilo, je pa večini, ne, ker moram reči, da je bila razprava v tem zaprtem delu med voditelji Evropske unije in držav Zahodnega Balkana zelo odkrita, ne, kar pomeni, da je bilo tudi nekaj vpitja in kričanja in precej težkih besed. Ne. Ampak se je situacija razčistila. Natančno se je videlo, kje je kakšna država, tako med državami Zahodnega Balkana kot med članicami Evropske unije, kakšna so stališča. In iskanje kompromisov se lahko začneš le takrat, ko so stališča jasna. Ne. Pa ko se ne skrivajo za velikimi besedami. Tako da je polje počiščeno in zdaj delamo na počiščenem polju. Je pa seveda Evropska unija tvorba, to ni država, ne, niti ni federacija, niti ni konfederacija, je pač zveza držav. Na zvezne oziroma na institucijo Unije smo nekatere pristojnosti prenesli. V veliki večini, ne, se bo treba zavedati, da pri teh strateških vprašanjih, ne, odločajo tudi nacionalni momenti in zdaj ključen med njimi so volitve, leto so bile v Nemčiji, drugo leto so v Franciji. Niso se volitve enako pomembne, ne. Se pravi, ali so volitve v Sloveniji, ali so volitve na Hrvaškem, Sloveniji ali pa na Hrvaškem, ne glede na to, kjera vlada je, ne, ima enako stališče ali pa enako odnos, pozitiven odnos do širitve na Zahodni Balkan. Nemčija pa Francija, to je pa že malo drugačne. In zdaj, ko so stališča več ali manj razčiščena, ne, se bo neko resno usklajevanje verjetno lahko začelo nekje v drugi polovici naslednjega leta, ne, ko bo ta val volitev mimo. In ko bodo nove vlade v teh ključnih državah Evropske unije postavljene in trdno vse. Smo pri koncu oddaje. Radio Ognišče v nedeljo praznuje 27. rojstni dan. Gospod premier Janez Janša, hvala, da ste ravno v tem tednu, da ste se odzvali na povabilo za pogovor pri nas. Ja, čestitke ob 27. rojstnem dnevu. Moram reči, da takrat, ko ste nastali, ste bili velika zvezda Danica, ne, ki je prinesla v slovenski medijski prostor veliko osvežitev,
ne, tudi določeno ravnotežje v radijski, radijski prostor. Zdaj, če bi takrat, ko je nastala radio ognišče, recimo, nastala še kakšna resna televizija, ne, potem bi bila Slovenija danes drugačna, boljša. Lahko bi bolj dihala z obema kriloma, ne, pljuč. Tako tukaj se pa še, tako pa se za to še prizadevamo. No? Ampak vaš prispevek v teh 27 letih je bil, je bil znaten. Ne? Lahko si samo predstavljamo, ne, zdaj, kako bi se nekatere stvari odvijale, če niti radio ognišča ne bilo. Torej, iskrene čestitke ob 27. rojstnem dnevu. Hvala za obisk tudi v mojem imenu in seveda v imenu vseh poslušalk in poslušalcev. Za tehnično izvedbo oddaje Pogovor o so poskrbeli Matej Kržišnik, Izidor Ščeki in Jakob Čuk. Oddajo pa sva vodili Marta Jerebič in Tanja Dominko. Hvala za vašo pozornost in lep preostanek dneva. Veliko povemo, tudi z druge strani. Oddaja vam je na voljo tudi v spletnem audio arhivu. Obiščite radio.ognisce.si. V bolnišnicah se trenutno zdravi več kot 1000 oseb.